Pozdravljeni. Pred vami je drugi prispevek iz serije posvečene Veliki nagradi Italije. Danes si bomo skupaj ogledali vse tehnične novosti, ki so jih pripravili ekipe, ter skušali razumeti, kaj lahko pričakujemo od kvalifikacij, še posebej po rezultatih prvega in drugega prostega treninga. Na začetku kratka zanimivost. Na današnji dan, 4. septembra leta 1966, je Ludovico Scafiotti s Ferrarijem zmagal veliko nagrado Italije. In bil je zadnji Italijan, ki mu je to uspelo, seveda do danes. A mislim, da je na začetku bolj pomembno, da se vrnemo na včerajšnji dan, na 3. september 2020. Claire Williams je objavila izjemno gnljiv posnetek, v katerem se poslavlja od vseh nas, navdušencev nad Formulo 1 in predvsem navijačev ekipe Williams. Če pogledamo javno dostopne podatke, bomo videli, da z včerajšnjim dnem sta izstopila tako Sir Frank kot tudi ona. In po koncu tega dirkaškega vikenda bo tudi Claire Williams uradno zapustila ekipo. Konec nekega obdobja, a to še ne pomeni konec za ime Williams v Formuli 1. Sicer zopet ne vem, kaj prinaša prihodnost, a imamo take kot drugačne zgodbe. Namreč, ukolikor pogledamo samo ekipo McLaren, lahko ugotovimo, da Bruce McLaren je mrtev že 50 let, a njegova ekipa z njegovim imenom je še presneto živa. In poznamo tudi druge zgodbe, kako so ekipe menjale kar dosti imen. In tu ni samo primer tiste ekipe, ki je nastala kot Jordan, spomnimo se samo, iz koga je nastala današnja ekipa Mercedes. Iz tiste ekipe Kena Tirela, katera je bila pojem gržistov v 70-ih. Torej, tudi ekipa Williams ima neko možnost, da se vrne na tista pota stare slave, katere smo je bili vajeni. Sicer ne vem, koga bodo pripeljali novi lastniki v ekipo in priznam, da bom ekstremno kritičen. Še posebej, če bom zopet začel videvati imena, kot je Colin Coles in podobni kalibri, za katere pa po mojem mnenju v nobeni ekipi ni prostora v Formuli 1. A to bomo videli v prihodnosti. Lotimo se raje tistih tehničnih novosti, katere so bile predstavljene tu v Monci. Najprej, kar se tiče pogonskih sklopov. Poglejmo si razpredelnico, kjer vidimo situacijo po zaključeni veliki nagradi Belgije in vidimo, da smo na meji, a še nihče ni presegel tistega maksimalnega števila dovoljenih elementov. No, tu v Monzi smo videli že dve, bom rekel, kar pomembni menjavi. Pri Danielu Ricciardo in seveda Georgeu Russellu. Pri Ricciardo so menjali motor z notranjim izgorevanjem, turbino MGUH in MGUK. Pri Russellu motor z notranjim izgorevanjem, turbino in MGUH. Oba sta praktično izkoristila celoten bonus za to sezono v teh rubrikah. Kaj se bo zgodilo naprej v vikendu, bom pa seveda spremljal. Ukolikor samo pogledamo fotografije bolidov v Monzi posnete od spredaj, nam je takoj jasno, da so pri vseh ekipah šli v tisto smer iskanja najmanjšega zračnega upora, kar je nekako logično, če pogledamo samo lastnosti proge, kar smo naredili včeraj. A vseeno je kar nekaj zanimivih rešitev, katere bi vam rad predstavil, tako na prednjem kot na zadnjem profilu in začnimo najprej z zadnjim aerodinamičnim stabilizatorjem. Vzel sem primere tovarniške ekipe Renault, McLarena, Racing Pointa, Red Bulla, Ferrarija in Mercedesa, kjer vidimo, da so ekipe šle v tisto smer, ne samo, da so znižali tisti zgornji kot profila, kar je nekako samo po sebi umevno, temveč so tudi skrajšali ta zgornji profil. Tu vidimo potem, da tisti izsek v obliki črke V je bistveno manjši.
Niso zmanjšale profila, praktično odrezali so tisti zadnji del te strukture. In podobno zlevo lahko vidimo na spodnjem delu, kjer so zožali tisti zelo krepak profil v prejšnji dirki, naprimer veliki nagradi Belgije. A tu je treba še nekaj podariti, da ne vidimo več tistih konkavnih profilov, kateri so bili narejeni za kar čim večji aerodinamični oprijem. Tu se gleda vse samo na zračni upor in tisto, kar smo videli naprimer pri ekipi Red Bull, nam kaže na to izjemno, izjemno minimalistični zadnji aerodinamični stabilizator. Pri Ferrariju smo videli tudi, da so šli v to smer, a najbolj so nas presenetili pri Mercedesu. Namreč na veliki nagradi Belgije smo videli, da so oni šli v tisto malce drugačno smer največjega oprijema. Tu sledijo vsem ostalim, a za razliko od zadnjic smo tokrat videli tisto rešitev, katero so preizkusili na prostih treningih velike nagrade 70. obletnice Formule 1. Torej smo dobili veliko nagrado, kjer so uporabili tisto minimalno rešitev in to je Monza. Pri sprednjih aerodinamičnih profilih bi pa rad poudaril neko posebnost, namreč ti elementi se lahko razstavijo na več delov. In tu v Italiji tiste spremembe, ki jih vidimo, so po večini vezane na tisti zgornji pomožni aerodinamični profil. Ukolikor pogledamo, kaj so napravili pri ekipi Racing Point in to primerjamo s tistimi nosilci, na katere sem vas opozoril na veliki nagradi Belgije, vidimo, da je element isti. A ukolikor primerjamo tisti zgornji profil, vidimo, da je spet odrezan. Seveda tudi kot teh pomožnih profilov je zmanjšan. A isto vidimo naprimer zopet pri tovarniški ekipi Renault in zelo zanimivo je spodrezan tisti zgornji pomožni profil pri ekipi Alfa Tauri. A seveda, te stvari se malce težko vidijo na takih fotografijah. Zato sem pripravil poseben pogled na tisto, kar so napravili pri skuderiji Ferrari. Namreč iz teh posnetkov vidimo, kako nizek je kot teh aerodinamičnih profilov, a težko si predstavljamo, kaj so odrezali na tistem zgornjem delu pomožnega aerodinamičnega profila. Če pogledamo z tega zornega kota, vidimo, da tisti deli so praktično odrezani tam zraven teh robov generatorjev vrtinca Y250. In seveda treba je ta sprednji aerodinamični stabilizator primerjati s tistim, ki smo ga videli naprimer na veliki nagradi Španije v Barceloni in takoj nam bo jasno, kaj manjka temu aerodinamičnemu elementu. In tu bi vam rad pokazal še pravo poslastico za ljubitelje Formule 1. Dobil sem fotografijo, kjer vidimo Mercedesa dvojni V11 z razstavljenim prednjim delom. Vidimo lahko zavore brez zavornih košar. Vidimo, kako izgleda tisti tretji amortizacijski element, tisti horizontalen, kako velik je in lahko vidimo celotno območje bočnih usmernikov, kako izgleda brez vseh tistih motečih elementov, kateri res zatirajo pogled v večini fotografij. A vem, dovolj tehničnih novosti, poglejmo, kaj se je zgodilo na prvem in predvsem drugem prostem treningu. Tako prvi kot drugi prosti trening sta v praksi pokazala tisto, kar sem v prejšnjem delu tega prispevka razlagal v teoriji. Videli smo, kako malo aerodinamičnega oprijema imajo vsi bolidi. Seveda, povezava je med zračnim uporom in aerodinamičnim oprijemom. Videli smo v prvem prostem treningu, kako je Max Verstappen za trenutek izgubil oblast nad svojim Red Bullom RB16, napravil manjšo napako in takoj je šel po trati proti tistemu zaščitnemu zidu, kjer je rahlo razbil svoj bolid. Nič hujšega, prišel je z lastnim pogonom nazaj v bokse, a vseeno videli smo, kako malo je potrebno, da se zgodi kaj takega.
In če to ni dovolj, videli smo kar nekaj izbrisanih časov iz prostih treningov. To pa zaradi tega, ker so vozniki zapustili progo. Nekaj, kar smo videli tudi na drugih velikih nagradah. Am tu je zanimiv razlog, namreč vozniki zaradi zmanjšanega oprijema niso bili sposobni obdržati bolida na progi, odneslo jih je ven. Niso pridobili nič na času, še več, po mojem so tudi kaj izgubili v tistem manevru. A vseeno, to, da se briše čas na prostem treningu, ni tragedija. Če se ga bo brisalo na kvalifikacijah, pa zna biti. Zato je ena izmed mnogih pasti, ki jih lahko pričakujemo na veliki nagradi Italije, parabolika. Vsaj tako je moje mnenje. Seveda, videli smo med ostalim zelo dobro predstavo obeh voznikov ekipe Alfa Tauri, kar je bilo manjše presenečenje drugega prostega treninga. Treba je poudariti, da Gasly je bil malce nad tistim, kar bi lahko pričakovali že na prejšnji dirki veliki nagradi Belgije. Tu vidimo nadaljevanje tega trenda in zopet potrditev tiste moje teorije, da na malce manj ekstremnem bolidu tudi tisti povprečen voznik zna zablesteti. In tako moramo interpretirati čas Gaslyja v drugem prostem treningu. Mislim, da na kvalifikacijah ne bo tako blestel, a tako on kot Kvyat imata velike možnosti, da bosta prišla v tretji del kvalifikacij. Mislim, da vsi navijači skuderije Ferrari ne morejo pričakovati nekega čudeža, kateri bi čez noč popravil vse tiste hibe, ki jih ima SF1000. To smo videli tudi na obeh prostih treningih, kjer ne Vettel, ne Leclerc nista bila sposobna odpraviti vsega tistega zaostanka, kateri se je nabral med krogom. Videli smo tudi razne napake, kateri so posledica vožnje na meji, če ne že malo prek tiste meje. Na kvalifikacijah bi bilo izjemno spodbudno, če bi videli vsaj enega od obeh, da bi se prebil v zadnji del. Čeprav, če bosta ostala v drugem delu kvalifikacij, ne bi smelo biti nič čudnega, a kot ponavadi pravim, bodimo optimisti. Druge, katere smo videli na teh prvem in drugem prostem treningu, so pokazali približno tisto formo, katero smo videli tudi v Belgiji z majhnimi popravki, a seveda prosti trening ponavadi ne kaže tiste prave forme. Zato lahko vidimo med tisto najboljšo deseterico, vsaj po mojem osebnem mnenju, oba bolida ekipe Racing Point, oba Renaulta, oba McLarena, oba Alfa Taurija, seveda poleg obeh tovarniških Mercedesov, katera sta bila zmeraj spredaj. Videli smo tisto različno testiranje na prvem in drugem prostem treningu, kjer je na prvem prostem treningu imel Hamilton tršo pneumatiko, na drugem prostem treningu jo je uporabljal Bottas. A videli smo tudi tisto klasično razliko dveh desetink med Hamiltonom in Bottasom. Rad bi poudaril nekaj. Rekord Kimija Räikkönena je le sekundo oddaljen od tistega, kar smo videli kot najboljši čas Lewisa Hamiltona na drugem prostem treningu. Ne pravim, da je ogrožen, a možno bi ga bilo preseči ob idealnih vremenskih razmerah, ob idealnem krogu, ki ga napravi voznik, brez kakve gneče, brez kakih, bom rekel, zunanjih faktorjev in ob pomoči nekoga, kateri mu bi nudil zavetrje v pravem delu proge. Videli bomo na kvalifikacijah, ali bodo sploh poskušali nekaj takega, ampak mislim, da teoretično je možno tudi to. Kakih velikih presenečenj izven tega, kar sem opisal, ne vidim, treba bo biti pač pozorni na napake, ki so jih mnogi delali, naprimer na paraboliki, če bo to tisti odločilni faktor med sobotnimi kvalifikacijami. A mislim, da bodo spremenili nastavitve toliko, da bo stvar malce bolj lahka za obvladati.
Seveda, kot ponavadi gre za moje osebno mnenje, mi se dobimo na Facebooku ob 14.45 v soboto za prenos in komentar kvalifikacij v živo, kjer boste kot ponavadi lahko postavljali vaše vprašanja, mnenja in vse kritike, katere vam bodo prišle v tistem trenutku na pamet. Ukolikor bom znal, bom odgovoril tudi takrat. Seveda, po kvalifikacijah sledi tisti naš običajni zadnji briefing, kjer bomo dali skupaj praktične rezultate kvalifikacij, ritem ter možne strategije ter tako skušali napovedati, kaj nas čaka na nedeljski dirki. Toliko za zdaj, hvala za vašo pozornost in nasvidenje.